Ne bodo vedeli, kdo pričakuje strel z glavo, nevarno in brani Sočan. Ampak danes še niso našli rešitve, kako prebiti obrambo Brava in priti do resnejše situacije. Zdaj pa Bravo pri poizkusu. Domžale, to vodstva z ena proti nič. Dario Kolobarič, pa takoj ko mu je Deo Kuranovič ponudil priložnost, da mi je na izbirici, ki je izbiril svoje asociacije na povedi. Zgodilo se je tisto, o čemer sem govoril. Misija gola za izenačenje pred odhodom na odmor se je torej uresničila po željah ob koncu. Na koncu mrežo za...